S tem je v kraju zavel nov veter, saj je središče Trebelnega dobilo dva objekta, ki bi mu jo zavidal marsikateri večji kraj v Sloveniji. Ja, uresničuje se dolgoletne želje mnogih generacij, da se tudi na področju Trebelnega uredijo športne površine za samo izvedbo pouka, rekreacijo, tako v lokalnem okolju, kakor tudi za naše potrebe in pa seveda prostor, ki bo ustrezen tudi za kulturne prireditve. Jaz pravim, da se je danes na Trebelno vrnilo veselje. Dan je res težko pričakovan, ampak ne samo težko, tudi dolgo pričakovan. Jaz sam sem v vseh treh mandatih obljubljal tole prireditev, to naložbo. Zelo veseli so tudi dograditve šole, ki ima po novem novi učilnici, jedilnico, novo knjižnico in večnamenski prostor. Otroci in zaposleni na šoli pa so med prenovo pokazali veliko mero potrpežljivosti. Celo šolsko leto je minevalo v gradnji in moram reči, da smo vse izvedli vse dejavnosti brez večjih težav, z veliko potrpežljivosti nas vseh, saj smo vedeli, da nas čaka v tem šolskem letu velika pridobitev. Poleg vseh omenjenih pridobitev je danes Trebelno povsem drugačno, kot je bilo še pred nekaj meseci. Pogled na Trebelno danes je spremenila ta investicija, torej ta naložba, telovadnica, prezidava šole, zunanje urejenost športnih igrišč, pa tudi na novo zgrajen velik, visok oporni zid na severni strani Trebelnega. Vrednost naložbe je sicer slaba 2 milijona evrov z DDV-jem, seveda pa so nove prostore tudi primerno opremili.